Dobar dan, za nami so natančno 3 tedni bivanja v Nemčiji, bilo je pestro, spremljali smo podrobno nogometno reprezentanco. Slovenci so prišli do osmine finala, prvič doslej. To je podvig, ki bo ostal verjetno zapisan še kar dolgo v slovenskih nogometnih učbenikih. Kaj povedati, z mano je Siniša, skupaj sva preživela tudi zadnje dni in zadnje tekme Slovenije. Bilo je naporno, noč je bila dolga, tekme je bilo konec okrog polnoči, se pravi, nihče ni kaj preveč spal, ker to je bilo v 3 ure oddaljenem Frankfurtu. Kaj bi lahko takole pod črto Siniša povedal? Verjetno je zgodba in vse skupaj kar kompleksno, ampak nekaj se da verjetno na prvo žogo povedati, kako bi nekak črto potegali pod to. Evo, takole, to je pač eno specifično tekmovanje, dolgo traja, nam se treba posebej pripraviti, specifično je tudi zaradi tega, ker je ob koncu nogometne sezone, ki je iz leta v leto napornejša in daljša, z večjim številom tekem, z izjednimi psihičnimi obremenitvami za akterje in potem se je treba še na evropsko prvenstvo pripraviti, to je bilo zdaj drugič za Slovenijo. Prvič v tem podaljšanem obsegu, k sreči, ni veliko manjkalo, pa bi gledal še naprej slovensko reprezentanco na tem prvenstvu. Tako da absolutno vsemu pripada, kar smo videli iz našega zornega kota, ena pozitivna ocena, ena lepa izkušnja in seveda ostajajo mi v glavi večkrat ponovljene besede našega selektorja Matjaža Keka, da je to zdaj res dober temelj za nadaljevanje in da je upa, da bo Slovenija v prihodnje pogosteje na teh velikih tekmovanjih in tudi, da bo že od prve tekme recimo delovala kompaktno, ambiciozno in kolikor je le mogoče tudi kakovostno. Kako si videl tisto akcijo Benja Šeška, da grem takoj, da presekamo bolj konkretno 5 minut pred koncem tekme? Tako žogo je udaril ne dovolj natančno, da bi Slovenija dala gol in verjetno zmagala. Kako si doživel one trenutke? Videl sem, da so vsi in novinari, navijači, strokovni štab, vse, kar je obstajalo slovenskega na štadionu, so bili na nogah in čakali, kaj bo. Kako bi to podoživel? To je bil trenutek, ki smo ga od njega dolgo čakali. Glede na to, kar je pokazal med sezono, predvsem v drugem delu Bundeslige, predvsem je bilo zanj tudi to posebno tekmovanje, ker je prav v Nemčiji, v kateri si služi nogometni kruh, v kateri je dosegel eno zdaj že res lepo mednarodno uveljavitev in je napadalec, ki je od prvega dne pod posebnim povečevalnim stekom, ne le posebej Slovencem, ampak ne le Slovencem, tudi drugih, mnogi ga poznajo. In na to akcijo smo dolgo čakali, dočakal je, priigral si je, lepo je pobegnil. V večini primerov po spomladanskem delu Bundeslige smo videli, da jo sklene z golom. Tokrat gola ni bilo, lepo je šel Diogo Košta na njega. Škoda je, seveda škoda, ker to je bilo na pladnju, ki si ga je seveda sam preigral, da ne bo pomote. Ena nova, velika, velika zgodba. Nije bilo. Škoda, potem je pa seveda bilo, treba se zelo, zelo hitro zbrati za tiste 3 minute preostalega dela podaljška in pa 11 metrov, ki pa vemo, kako si se razpletne. Ja, v nogometu pravijo približno tako, da sploh, kadar igraš proti boljšemu, se pravi na papirju, boljšemu nasprotniku, da moraš izkoristiti šanso, ko jo imaš. In vse smo že govorili gor pred izvajanjem 11 metrov, da jaz sem bil zelo skeptičen, da lahko naši kaj naredijo, ker ne bi to želel ali pa verjel, ampak enostavno ti pade dol. Po tisti šansi so bili psihološki zmagovalci Portugalci. Tako kot smo bili mi psihološki zmagovalci po tem, ko je Oblak branil penal Cristiano Ronaldo. In tam v tistem trenutku, jaz sem prepričan, če bi mi izvajali 11 metrovke po tem, ko je Ronaldo falil, da bi šli mi naprej. Tako kot sem bil prepričan, da bojo šli naprej Portugalci po tem, ko smo mi zapravili tisto šanso. Tako da tako je to v nogometu. Težko je bilo pričakovati kaj drugega, šola je bila pa in lepa, in draga, in upam tudi poučna. Ko pa je bila tebi videti igra v rednem delu, recimo slovenska reprezentanca proti
igralcem, ki tudi bolj površni spremljavci nogometa vedo, kje igrajo in za kakšne pogodbe igrajo in na kakšne cene igrajo. Zdaj tako, če bi imela portugalska predsednika Vučića, pa ga nima, ne, bi verjetno spet lahko rekel, kako je lahko Krničnik, ki ima 5 evrov plača v Celju, ne, po njegovih besedah, pojedu Rafaela, ki je v Milanu, ki igra pa za, ne vem, mislim, da približno 100-krat več, mislim, da za 500 000 evrov na mesec. In to je po moje bistvo zgodbe. Se pravi, popoln outsider je bil Al Paris z enim od favoritov Evra, pa ne govorim po igri, ne, sej, Portugalska je bila v polju in več žoge imela in več posesti in več nekih pol priložnosti, ampak pod črto je pa treba nekaj podariti. Kljub temu, da smo se mi branili ekstremno dobro, organizirano, odlično in predvsem načrtno, take šanse, kot smo imeli mi, Portugalci pač niso imeli. Eno smo imeli, ampak je ta bila lepša kot vse portugalske. Imeli so pa oni enih 10 pol šans, pa je bil ta prekratek, pa je bil Silva prekratek, pa je bil Bernardo, pa Fernandes, pa Ronaldo je imel 2 v zraku. 2-krat proste strele. Tiste proste strele, ki so potrdili, da so njegovi najlepši časi mimo. Tako da, samo klobuk dol pred tako tekmo, to je bil res načrt igre top, izvedba top, seveda pa nismo mi imeli možnosti tistih kratkih podaj, tega pa nikoli ne bomo imeli, po mojem, in zaradi tega se ne rabimo sekirati. Lahko to imamo, pa gremo domov kot Gruzija 5-0, ne. Ampak to ni nobenega smisla in jaz sem zelo zadovoljen z izvedbo tekme in z načrtom tekme. Ja, mene sta 2 stvari od začetka do te včerajšnje, vključno te včerajšnje tekme pred slovenske reprezentance najbolj navdušile, disciplina v obrambi in telesna pripravljenost. Meni se zdi, da naši igralci res niso delali nekakršnih neumnosti, nekakršnih poceni napak, pokrivali so drug drugega, se pravočasno vračali, ker smo imeli pa res opravka z top evropskimi nogometaši od danskih asov naprej. Ja, to gre po mojem z roko v roki, ne? Ker se pravi, vso sled dogodkov je tak. Najprej ti pade telesna, se pravi, sposobnost med tekmo, posledično ti pade psihološka in posledično delaš napake, ki jih ne bi smel. To je kronološki pregled dogodkov ob običajnih tekmah slabo pripravljenih ekip telesno. Tu je bilo pa obratno, to je bilo neverjetno delo strokovne službe, medicinske in pa kondicijske. Tu moram reči, da je bilo ekstremno sistematično. O tem smo govorili tudi z zdravnikom Matjažem Vogrinom, s katerim smo naredili tudi intervju za eno od naslednjih številk. Oni so že pred začetkom Evra sistematično komunicirali z vsemi trenerji v klubih, videli, kakšno je stanje z igralci, potem prilagajali začetni del priprav ali pa kar v bistvu vse priprave vsakmu posebi. Kot je nekdo, ki je prišel skurjen, je imel svojo intenzivnost, nekdo, ki je končal prvenstvo 1. maja, je imel svojo intenzivnost in vse to so na koncu, vse to je botrovalo k neki ekstremno dobri telesni pripravljenosti. Ne vem, če je to kdo zaznal, ampak recimo v tekmi s Portugalsko, kjer so nasprot stali igralci Kova iz klubov Manchester City, Manchester United, Barcelona, to sploh nimamo kaj naštevati, Real Madrid, to je top. V 120 minutah niti en slovenski igralec ni potreboval tako imenovane stegnevanja nog zaradi krčev. Ne? In tudi v sodnikovem dodatku nihče ni vedel, kdo igra za Celje ali pa Olimpijo, kdo pa v Premier League ali pa La Ligi in tako naprej. In to je bil verjetno izhodišče za naš uspeh in na tem je treba graditi in samo ohraniti v prihodnje. To je po mojem mnenju bilo za državo in reprezentanco, kakršna je Slovenija, top. Mi boljše verjetno ne moremo, razen v izvedbi nekih akcij, gradnje, igre in to. To je vedno rezerva in tle imamo še rezervo, da se stavimo 3-4 podaje, ki jo zdaj si proti boljšim skoraj ne mogoče, da si jih sestavimo, gremo pač v nek nizak blok in čakamo, kar je logično in tudi po moje edino pravilno, ampak tle imamo največ rezerve. V tej igri, da kaj preko igre naredimo, ampak to je proces. Pravi tekmovalni izziv naslednja stopnja bo pa september, začetek Lige narodov, ko takoj na začetku igramo z našimi severnimi sosedi,
ki so pa tudi, bomo videli sicer dol, ampak do zdaj so tudi pokazali en velik, velik korak naprej. Avstrija res, ti si jo tudi zadnjič omenil in ona je na vseh področjih pripravljenosti za veliko tekmovanje res napredovala. Tudi prvič se po dolgem, dolgem času vrstila tudi v ta izločilni del, tudi v zelo zahtevno skupino, tako kot Slovenija. Tako da jim bo zelo zanimiva ta že prva tekma, mislim, 6. septembra, ja, med tema dvema reklancama, ki sta res napredovala. Zdaj, težko je reči kaj drugega, kot da bo to strahovito močen izziv. Vidi se po moje roka selektorja Ralfa Rangnika, tako pri njih, kot se pri nas vidi roka Matjaža Keka. Okrog sebe ima ta top strokovni štab. Jaz priznam, da z navdušenjem gledam vedno to govorico telesa, mimiko, skakanje, poteze ljudi, ki so na naši klopi. To je lepo videti, ker to marsikaj razkriva, tudi mogoče tistmo, kar, ki tega ne vidi. In mislim, da je treba samo ohraniti to, ta pristop in to linijo v prihodnje. Kar pa seveda ne bo lahko. Ne? Mi recimo, primer, zgubimo doma prvo tekmo z Avstrijo, kar je popolnoma realno, noč nobenemu ne moreš reči, da to ni realno, ja, bo drama. Zanesljivo bo drama. In to pač bo treba preživeti. Kritike, ki bodo verjetno upravičeno letele, govorim hipotetično, mora sprejeti tudi strokovni štab in iti dalje. Ne? Bo pa težko. Nihče ni rekel, da bomo zgubili ali pa zmagali, ampak to so tekme, ki ti lahko kaj dajo ali pa kaj vzamejo, ampak nič hudega. To je vsa ta Liga narodov, mislim, da v skupini sta še Norveška in Kazahstan, bo služila kot priprava na svetovno prvenstvo, kvalifikacije za svetovno prvenstvo v Amerikah. In to je to. Zdaj, mi smo sicer že v neki fazi, ko neke popolnoma neke nove uigranosti ne rabimo iskati, ampak je treba nadgraditi to, kar je. Ne? Tako da ne bo zdaj nekdo z neba padel, pa imel to Ligo narodov za priprave. Mi moramo zdaj že kar naprej tekmovati. Ne? In to bo najboljša priprava to vkrati. Bo pa tudi zgoščen ritem. Dve tekmi septembra, dve oktobra, dve novembra. Tako je dostal Ligo narodov in potem seveda kvalifikacije, ki se jih omenil pomladi. Mislim, da imaš, če si prvi ali nek tak nov sistem bo, si že zelo blizu, oziroma si že skor v dodatnih kvalifikacijah, če že kar nisi. Bo pa težko, ne? Norveška bo lačna, ne pozabimo, tudi tam imajo Erlinga Haalanda. Avstrija bo v vsakem primeru lačna v sosedskem derbiju in imamo slabe izkušnje z njo. Tako da tle bojo hudi izzivi. Mislim pa, da Kazahstan, da na, ne vem, no, mislim, da Kazahstan bo tu najšipkejši člen, ampak mi nismo v fazi, ki bi lahko kogarkoli podcenili. Ja, pa predvsem je treba spet odpotovati v Kazahstan, ja, pa se prilagoditi na časovno razliko. Pa. In kot bi rekli tu v Nemčiji, gre za Doppelpack. Ne? Ja. Oktobra mislim, da se gre v Oslo, potem pa v Astano. Ja. To bo logistični zalogaj kar dober. Ne? Bo zanimivo tudi to spremljati. Ne? Tako da, kaj bi lahko še povedala, Slovenci gredo takoj po tekmi z Portugalsko domov. Pod črto so ostali neporaženi v 4 tekmah. Če seveda odmislimo to, da si izgubil po 11 metrovkah, kar je na nek način, nisi izgubil, ne? Nekako imam vtis, da bi lahko dosegali več, čeprav smo pričakovali manj. Ne? Ampak zgubili smo proti Srbiji, oziroma remizirali v zadnji sekundi, dobesedno, ko je Bogolje sodnik piskal konc. Tle smo imeli šanso na konc, ampak vse to ne bi bilo čisto realno. Bili smo pa blizu, ne? Bili smo blizu in ta občutek, da bi lahko dosegali še več, kakorkoli se sliš, neverjetno obstaja. Ne? To je. A te je kdo mogoče posebej navdušil, če bi poimensko v reprezentanci kakšnega poskušali izpostaviti? Oba osrednja branilca, s tem, da Jakob Jola sem veliko bolj poznal, veliko bolj spremljal prej, kot pa Vanja Drkušiča. Vanja Drkušič je vendarle, moramo reči, ni bil stalni reprezentant. Reprezentant tukaj igral Blažič zraven, poskušal se prej še z nekaterimi drugimi in on igra v ruski premier ligi, ki nam je sicer zaradi dogodkov vseh, ki so se zgodili v zadnjih 2-3 letih, malo bolj oddaljena kot nekoč. Recimo, ko je Jakob Jol tam igral, pa še po vrhu igral v enem zelo tudi evropsko aktivnem klubu CSKA iz Moskve.
je bilo drugače. Tako da ona dva sta mi najbolj padla oči. Vedno je tudi bil posebej pohvaljen Žan Karničnik od vseh. Njega, on je seveda to ogromna tudi stvar za slovensko ligo, da je igral ti slovenske lige. Seveda tist pa, kar smo pa v končni fazi se noči pogrešali, je pa ta gol Benjamina Šeška, ker je to ravno v Nemčiji in ker ravno tukaj redno zabija gole. Verjetno bi bilo prelepo potem že. Ja. Pa midva bi dobila še en teden delovni v petek v Hamburgu s Francijo, ko bo zdaj tam par. Portugalska, Francija in to, te tekme se veselim. To pa bomo videli, kako bojo igrali Portugalci proti ekipi, ki pa se seveda ne bo branila tako kot Slovenija in to bo zanimivo. Podobna, raven kakovostna. To bil finale 2016. To me pa prav zanima. Jaz sem videl zelo odbliz, tako poškodbo Ronalda kot gol potem tega rezervista, kaj je že bil en rezervist, ki mu je Ronaldo takole tih pred nami je bil tam, mu je rekel, zdaj greš pa noter, pa boš dal gol. Pa je šel not, pa je dal gol. Pa so zmagali v finalu. No, ampak, ja, verjetno si izpostavil prave. Bom presenečen, če Žan Karničnik ne bo zaslužen na dobu neke dobre pogodbe v tujini, mogoče celo v Angliji, verjetno tudi Vanja Drkošič. Zdaj, ruskih klubov pa ne poznamo zato, ker prej so pač igrali v Ligi prvakov, Zenit redno. V Mariboru smo imeli tako Spartak kot Rubin Kazan. Imeli smo tudi Himki, že se mi zdi nekrat blizu. Tako da smo spremljali ruske klube, zdaj jih pa pač ne. In je to tako. Zdaj bomo spremljali naprej to, kar je ostal. Četrt finale je pred vrati. Dve oziroma štiri zelo zanimive tekme in se verjetno javimo naslednji teden. A je še kaj za dodati? V bistvu to, da je Nemčija, seveda, jaz sem zelo pogosto doživljen v raznih situacijah. Bil sem seveda tudi pred 18 leti na tem svetovnem prvenstvu. Danes bom pisal en dnevniški pogled, kako sem doživel te dneve v primerjavi s tistimi pred 18 leti. Ostaja seveda to izjemna nogometna država, objekti so res vrhunski. Z prizorišča na prizorišča smo ugotavljali, kako vse lepo je. Res pa je, da se pa marsikaj, predvsem iz tega varnostnega vidika, pa logističnega spremenil, da ni več vse tako gladko, kot je nekoč bilo, kot se rekel, pri nas na Štajerskem ali pa Korošnem, tako kak v Nemčiji. In to je veljalo, da vse teče po ustaljenem redu. To danes ni več tako iz različnih razlogov, ampak še vedno je pa to prvenstvo, ki bo počrtovo zagotovo zapisano kot lepo, odmevno, jasno razprodanje štadioni. Te derbijo bo pa zdaj sploh veliko v tem zadnjem tednu, ker pa prihajajo res tiste. Že samo ta dva para, ki jo poznamo, torej Francija, Portugalska, pa Nemčija, Španija, to je najvišja raven. Domača Francija proti Španiji v Stuttgartu bo spektakel. Se vidi, torej dve, ki ste že bili v finalu, tako da bo to lepo. Špance je treba pohvaliti, da jih ne boš slišal spet. Ja. Tako da so v krogu favoritov, čeprav vse je treba reči, da ene top ekipe še niso imeli nasproti. Bomo videli, kaj bo zdaj z Nemčijo. Hrvaška očitno ima težave, smo videli, imela je tudi smolo, ampak očitno težave. Italija katastrofalna, so sami rekli. Albanija ne moramo reči, da je top nivo. Je bila organizirana, videla se je roka Brazilca, taktično je bilo ok. Gruzija, tudi težko rečemo, da je to nivo. In zdaj pa pride, Nemčija pa pride. To pa zdaj bo. To bomo pa v zanimivosti spremljali. Ja, nič pod črto, dve negativni presenečeni, se pravi vreme pa vlaki. To nas je negativno presenetelj in pa eno pozitivno presenečenje, to je naša reprezentanca. Slovo kislo grenko, ampak mislim, da tisto prej pretehta. In spremljajte še naprej igro v tole žogo. Vrnemo se kmalu, prej kot čez en teden, za enkrat pa hvala, pa se vidimo naslednjič. Hvala.